Če sva čisto natančna, je to v bistvu najin tretji hibrid, ki ga imava kadarkoli do zdaj na testu. In zdaj lahko rečejo, da sva prav strokovnjaka za hibride. No, sej ne, ampak kaj tole? Tole je novi RAV4 in zgleda res pošastni. Pa glede to, da je bistvo tega avta, da je hibridno gnan, bo danes tudi večino časa preživela noter, ne pa zunaj. Čeprav se bomo potem tudi pogledali, kako zgleda, ker je sprememba res korenita. Zdaj pa, gremo. Vse je že prežgan. Sem je vse toliko tiho, da sploh ne veš. Res je tak zanimiv feeling. Na zadnje je bil tak feeling v bistvu v e-golfu, zato ker... Ja. Tam je bila res dejansko tišina. Vsi ostali hibridi, ki so jih do zdaj testirala, so imeli na žalost precej glasen bencinski motor zraven in... In to je že v bistvu tale CHR manjši križenc SUV tako, ja. Od Toyota, ampak tole je pa druga zgodba. Zdaj tako je, RAV4 nima več dizelskega motorja in sta sem še bencinski in hibridni sklop. O bencinskem nava niti govorila, ker je na sporedu pa v centru pozornosti hibridni sklop. Ta je s prostorino 2,5 litra in razvija 218 konjev. Zdaj, če pa vzamete recimo štirikolesni pohon, pa dobite še par konjev, več tam, ne vem, 5 men se zdi, in prije na vseha skupaj 222 in pri štirikolesnem pogonu elektromotor poganja zadnji par koles. To pomeni, da sprednji in zadnji par koles nista povezano, ker imate v bistvu ločena pogona, kar pomeni, da prehraniš na teži. V vsakemu hibridu spada tudi avtomatski menjalnik in pri tem bo se mi zdi še toliko boljš, ker je v bistvu vse na novo. Cela zasnova je na novo narejena in v bistvu občutki imaš, kot da je brezstopenski, ker elektromotor zapolnjuje te vrzeli pri prestavljeno, višjo prestavo. Baterije se dejansko polne ves cajt med vožnjo, se pravi med zavirjenjem in pospešovanjem. Pa načeloma, kadarkoli je vklopljen ta bencinski motor, zraven dodaja malo energije k bateriji. Je pa zelo zanimiv, ker ta hibriden pogon sploh nima specifično določenega dosega, ampak v bistvu skozi služi samo kot dopolnilo bencinskemu motorju. Čeprav imate tukaj EV mode tipko, kar pomeni, da se lahko do določene hitrosti vozite tudi samo na elektriko v tišini. Ta način se najbolj izkaže v mestu, kjer je največ, se pravi, ustavljeno. Na speljevanje, kjer je poraba tudi največja, tam deluje elektromotor in porabe praktično ni. In najna povprečna kombinirana poraba tega RAV4 je 5,9 litra na 100 km, kar se mi zdi izjemno za tako konjenico, se pravi preko 200 konjev. SUV, velik avto je. Pa ker sem jaz prnama tist ljubitelj teh dodatnih gumbov pa nastavitev pa stvari v tem avtu, moram povedati, da so tukaj še štirje vozni profili na voljo. Eden je že prej omenjen ta EV mode, se pravi vožna samo z električnim pogonom, potem pa Eco, Normal pa Sport, te pa v bistvu med sabo potem spreminjajo samo delovanje bencinskega pa električnega motorja, pa volan je malo bolj odziv, pa tudi stopalka za plin. Pri marskejšnjemu avtu tele športni načini ne pridejo, da kišna hudega draza, ampak prav štiri se vsi ti konji električni in bencinski združijo pa naredijo neverjetne razlike. Pri novi RAV4 so dejansko spremenili vse, baterijo so pomaknili pod zadnjo klop, tako da je prtlažnik še zmeri polno funkcionalen, elektromotor pa bencinski motor pa imate zdaj tale sredinsko postavitev in je precej bolj ravnotežena kot prejšnja. Zdaj pa je čas, da tole novo RAV4 pogledamo tudi od zunaj. Tukaj je doživela kar veliko kozmetičnih popravkov, pa en kup novosti se najde. Prva taka zelo očitna novost so tele novi biLED projektorski žarometi, pa tudi tele LED dnevne luči imajo zelo hudo linijo in poskrbijo, da se kar neki glav obrne za vami. Naslednja stvar pa so tale ogromna črna usta tukaj na spodnem delu, pa še... Modra obroba znaka, ki nakazuje, da je tale avto hibridno gnan. Pa še tale tabelca. Zdaj pa se pomikamo na bok. Jaz moram reči, da nisem načeloma tak fan črnih platišč, ampak tele pa zelo dobro pašajo v celotno temo tega avta. Res za paket opreme je style, ki jih ima bolj športno od navadne. Se pravi črna streha, črna gledala, črna piano plastika okrog teh koles. Spodna črna plastika, spredaj, zadaj, čist povsod in tale barna kombinacija je popolna. Tudi na zadnjem delu se vidi, da gre za malo bolj športno različico in te dva okrasna nastavka pripomoreta k temu. In tako, kot sva že navajena pri Toyota, kar dajo velik nastrešnje spoiler in tudi ta ima, pa luči so tudi fine. Tukaj se spodob za avto tazga razreda ima tudi tale RAV4 električno odpiranje zadnjega prtlažnika, spodaj ima tudi dvojno dno, pa sam pogledajte, koliko prostora je tukaj noter. Pa ne moram im tega, da tele blatniki sploh niso zaokroženi in mora reči, da meni res dobro deluje to, tako malo bolj mišičast ga naredi.
Tukaj zadaj je res ogromno prostora za kolena, skoraj pol metra, no, lih malo pretiravam, za glavo, pa najboljša funkcija tele klopi je tole, da lahko spustiš tudi malo nazaj. Tudi tale sredinski naslon za roko je res udoben, ima dva cup holderja, pa tukaj sta še dva sokete za polniti telefone ali pa ja, še kaj drugega, če bradi. Sedeži so per style paketu opreme lih malo bolj športni, delno usnjeni pa tkanina in tele modri šivi oziroma ob stran se delujejo tudi na armaturni plošč, pa na multimedijskem zaslonu lahko zbirate ozadje in tukaj je črno-modro. Idealno. Prejšnja RAV4 v notranjosti ni nobene podobnosti več. Ena posebnost je v bistvu tele gumiranje obrobe okrog gumbov, ki se nadaljujejo tudi tukaj v vratih, pa še tle. In je občutek nekaj tak bolj poseben. V oči res pade nov multimedijski zaslon, ki se ga res dober posodobil. Tole je v bistvu tist glavni prikaz. Meni je pa najbolj všeč tale, kjer prikazuje polnjenje in porabo baterije. Elektromotor pa bencinski motor, vidiš v bistvu kam, v katero smer gre, se polne, se porablja. Meni je zanimivo. Tale digitalni zaslon za avtomatsko klimo deluje res tako robustno, pa tudi tele dva stikala za gretje sedežev sta predvsej mehanska. Najbolj mi je všeč pa tale menjalnik oziroma ročica, ki je res nizka pa predvsej dodelana. Tukaj se spodob za novo RAV4 je nov tudi volanski obroč, znebil so se ročice za tempomat, ki se je nahajala tukaj približen, tako da je zdaj na desni strani volana, kjer upravlja tudi radarski tempomat, na levi pa so stikala za upravljanje tega digitalnega centralnega zaslona. Pa tako, ko se spodob za tok velik avto, ki je ta RAV4, je vožnja zelo udobna. Pozna se, da je medosna razdalja res dolga, tako da odlično požira te lukne pa grbine na cesti, pa tudi vožnja po kakšnih malo bolj zavitih ovinkih ne predstavlja nobenega problema. Pa še ena stvar, ki jo zelo hitro opaziš, je pa preglednost ven iz tega avta. Vsa stekla so tukaj zelo velika, pa tudi tale ravna linija tukaj pripomore k temu, da vidite cel pokrov motorja. Pa nasploh moram reči, da se v tej kabini počutim zelo dobro. Tudi materiali so zelo kakovostni pa prijetni na otip, pa predvsem mehki. Tukaj ni nobene trde plastike, tako da ena velika pohvala Toyoti za to. Za konc pa še par malo bolj takih dolgočasnih podatkov, ampak mora povedati, da ta avto pride zelo bogato že serijsko opremljen. Daj preber. Sistem predhodne zaznave je opozorilo na morebitni trk samodejno aktivno pomočjo pri zaviranju, prilagodljiv radarski tempomat, sistem opozarjanja ob nenamerni menjavi voznega pasu, sistem sledenja voznega pasu, sistem samodejnega ravnavanja dolžine svetlobnega stopnja pa še in še, ampak serijski so tudi bili žarometi. Jaz mislim, da je to res kar zelo bogata zadeva. Moram reči, da je tudi zelo dobro založen s temi varnostnimi sistemi, tako da ta avto res sega v sam vrh te varnosti. Že v osnovi so res postavili kar visok nivo pri Toyota. Jaz priznam, da prej nisem bil nek navdušen nad hibridi, ampak ko probaš nekaj taha, to bi pa res komu odkupil. Ja, tega bi pa dejansko tudi midva priporočala vsem za nakup. In to je to od naju za danes, se vidimo v naslednjem vlogu, pa subscribejte.